Novo mesto postaja vse bolj pametno mesto. V sodobno urejenih prostorih v poslovni stavbi na Novem trgu, ki so več desetletij samevali, je namreč zaživelo inovativno podjetniško okolje Urban Maker Space. V novem poslovnem inkubatorju bodo ponudili možnost razvoja mladim zagonskim in inovativnim podjetjem. Prostore in skupnostno delavnico na 250 kvadratnih metrih površin so uredili z namenom izobraževanja in razvoja z področja robotike in tehnologij pametnih mest. Predvsem smo se s tem tudi približali središču mesta, kjer imamo številne srednje šole, tudi osnovne, in verjamem, da so ravno v novih znanjih kompetencah, ki jih s tem predajamo našim mladim, tudi delamo za razvoj našega mesta, naše regije. Upravitelj nove, tako imenovane ustvarjalnice, je Novomeški razvojni center. To je v bistvu na nek način nadgradnja aktivnosti, ki smo jih začeli že v letu 2016, ko smo ustanovili Center razvoja raziskav in inovacij. Takrat smo opredelili tri področja dela. Eno je delo z mladimi, drugo delo z industrijo in tretje znanstveno-raziskovalno. Zdaj, ta del z industrijo in znanstveno-raziskovalno se je preselil na novo ustanovljen inštitut Rudolfovo. Delo z mladimi na razvojnem centru Novo mesto ostaja. Mi se ukvarjamo z mladimi predvsem v osnovni šoli, tu pa imamo zdaj že opremo, s katero nadgrajujemo dosedanje aktivnosti, se pravi, ta oprema je zahtevnejša. Z njo pa želijo v svet visoke tehnologije vpeljati predvsem dijake in študente. Idealno, kar si želimo, je, da bi našli taka podjetja, ki bi smiselno dopolnjevala te aktivnosti, ki jih bodo otroci tukaj izvajali. To je v bistvu en tak ideal, se pravi, da iščemo prvenstveno tehnološka podjetja, ki bi tukaj lahko naredila svoje prve inkubirane korake. Urban Maker Space, ki so ga v mestno središče umestili zato, da zasleduje naravo trajnostnega urbanega razvoja, naslavlja več skupin in posameznikov. Na prvem mestu torej inovativna podjetja in posameznike, ki želijo uresničiti razvojno zamisel s področji robotike ali tehnologij pametnega mesta. Zanje bo mestna občina Novo mesto še letos objavila razpis za uporabo 5 poslovnih prostorov. Obenem jim bo na voljo skupnostna delavnica, sodobno opremo za poučevanje in razvoj avtomatizacije. Tukaj so z nami Dobot roboti, se pravi, da to je že, bom rekel, precej sofisticirana igrača, če temu tako rečemo. Bodo po sosednjih prostorih na voljo tudi druge tehnologije, kot je, bom rekel, pač 3D tisk, virtualne tehnologije in tako naprej. Programov imamo zastavljenih veliko, razvoj teh programov bo pa tudi odvisen od odziva javnosti in seveda tudi od sofinanciranja, bom rekel, okolja, ker te dejavnosti so, bom rekel, zahtevne tako v kadrovskem, kakor tudi v finančnem smislu in tukaj pričakujemo podporo tako se strani občin, kakor tudi se strani gospodarstva. Z delavnicami želijo med drugim dvigniti zanimanje mladih za tehniško področje. Potrebujemo inovativne, ustvarjalne mlade, ki so željni, se pravi, dela, realizirane svojih idej, se pravi, da imajo ideje za kakšne, recimo, tudi kakšne rešitve problemov, ki jih imamo samom v mestu. Se pravi, problemi, ki so rešljivi z uporabo digitalnih tehnologij, novejših tehnologij, mi jim ponudimo tudi možnost, se pravi, izkušnja, da pridobijo razne digitalne kompetence, da se naučijo uporabljati tehnologijo na varen način. Z delovanjem in programiranjem robotov Dobot so se med prvimi seznanili novomeški gimnazijci. Aleksandra to področje zanima. Zato, ker ima različne izzive in je povezano z matematiko. Ki jo namerava v prihodnje študirati. Enkrat sem že šel na podobno delavnico, mislim, da je tudi bila od razvojnega centra. In skratka, zanimivo mi je iskati rešitve pa reševati probleme. V osnovni šoli sem že doma malo programiral in se učil tega, pa na kakšno delavnico smo tudi šli. Sodeloval sem tudi na FLL tekmovanju, kjer smo delali robote. Tudi njegovemu sošolcu Niku se je predstavitev dejavnosti v novem inkubatorju dopadla. Jaz sem tudi v prvem letniku obiskoval hodil na FLL. Na tekmovanju smo bili. Je že v nekdaj me je tehnologija zanimala, kako se kaj. Hodil sem raziskovati, kako te zadeve funkcionirajo in mislim, da sem zdaj dobil kar tak konkreten odgovor. V bližnji okolici imajo približno 2000 osnovnošolcev in dijakov, ki bi jih lahko vključili, pravi Franci Bratkovič.
Absolutno. Mi smo do zdaj v teh skoraj 7 letih delovanja na področju dela z mladimi, v to vključili že več kot 3100 otrok. Kroške izvajamo na več kot 10 lokacijah, v poletnem času pa izvajamo poletne delavnice, ki jih je skupaj recimo bilo v letošnjem letu 6x po en teden, pa še dodatno so tehnički dnevi, ki smo jih do zdaj organizirali tudi že več kot 30. Skratka, to so že kar številke zelo konkretne in dajo tudi rezultate. Zdaj smo imeli fokus na osnovnošolski mladini, sedaj selimo fokus na srednje šole in pa na študente. Nadgradimo naše delavnice, se pravi iz Lego kock in programiranja Lego kock, zdaj prehajamo na programiranje izobraževalnih robotskih rok. Dodajamo tudi delavnice grafičnega oblikovanja, stop motion video posnetkov, dodajamo še 3D tisk. Vse to se bo zdaj začelo odvijati, startamo nekje z koncem oktobra, novembra, tako bo tudi ta prostor zaživel. Vizionarski projekt Urban Makerspace v vrednosti slabih 740 tisoč evrov je najprej zahteval nakup primernih prostorov v vrednosti skoraj 153 tisoč evrov. Preostalih 586 tisočakov je novomeška občina namenila preureditvi prostorov v sodobno podjetniško okolje. Projekt sta 470 tisoč evri so financirali Republika Slovenija in Evropska unija iz Evropskega sklada za regionalni razvoj. Preostanek denarja pa je zagotovila občina. Celovitost in atraktivnost tega projekta dokazuje tudi, da je bil ta projekt med vsemi izvedenimi v Republiki Sloveniji, podprtih z evropskimi sredstvi, izbran med nekaj nagrajenih in izpostavljenih in veseli smo pridobitve tega naziva EU projekt Moj projekt. V novomeški občini, tako Macedoniji, so se sicer že pred leti strateško lotili razvoja novih usposobljenih kadrov ter širjenja znanj in kompetenc. Danes tako žanjajo prve sadove svojega dela.